Evo, neđe, zele, jaz snemam, sem priklopil kamero. Ti se pripravljaš za predavanje na Belisu. Včeraj smo nekaj skupaj sestavljali, pa zdaj povej, kakšne težave ti delajo preko brainwave-a, pa hackinga, pa cyberstalkinga, če malo pišeš. Ja, možgani mi hekajo trenutno, da mi čisto zavirajo zmožnost razmišljanja, da bi se pripravil za to zadevo, zaradi tega, da prej od resnica ne pride ven na dan, kaj se ljudem po državi dela z dvoličnim orožjem, z mind controlom, in drugimi tehnologijami. Cyberstalking, to je omejevanje interneta, zapiranje e-mailov, blokiranje, potem hekanje aparatov, tako kot možganov, prav vse hekajo, možgane hekajo, aparate hekajo, smart tehnologijo, vse hekajo, računalnik mi hekajo, ugašajo mi ga, da se ne morem niti posmeti, ker pri za kamero, da se ne mi ugasnejo računalnik. Najdi sem vse kamere, so vse, kje se snema, pa vse. Oni mi izklopijo računalnik. Potem upadajo v telefone, blokirajo internet, domač blokirajo internet na operaterju prek smart mobitela. Tako da veš, poskušam na vsak področji, da se postavim, pa da pošljem prispevek k tebi, pa Belisu. Ampak ni zmožnost tega to narediti, tako da moram malo počakati, pa probati malo še enkrat, da bom pa zdaj prvo se posnel na računalniku, sam, ker sem noter v računalniku in mi ga ugašajo. Ja, ok, dobro, to da imamo zabeleženo. Sicer nekaj sva zvečerja si pripravila. Nekaj sva prestala, to je dobro, da sem včeraj zvečer pisala, da bom jaz na treh straneh napisan, treh straneh A4 formata imam. Zabeležen približno na kratko opisano mojo zgodbo od leta 2017 maja pa do danes. Zdaj, jaz sem bil danes tudi priden, sem šel pogledat na internet. Noah Harari je rekel, da je svobodna volja ne bo več obstajala, da smo ljudje hackable animal, se pravi živali, ki se jih da shackati, se pravi vdreti v možgane in jih upravljati. In motor on pravi tudi tisto, kar se da nadzirati z biometričnimi podatki, se da tudi upravljati, se pravi inženirati, inženiring delati. Tako da je to v bistvu on je najvišjega ranga. Mislim, da je on napisal knjigo Kratka zgodovina človeštva pred enim 4 leti. Tako da bojo ljudje razumeli, midva se Mento poznava. kot eksperimentu, sorry, kad sem te prekinil, mento kot eksperimentu delajo žene in 60 metrov. Vsak dan mi hekajo možgane občutno, ker dokler te ne prežejo še na vojcu skal za on, pa dokler ti ne pokažejo in te osamijo, da naredijo ta pravo žrtev iz tebe, gvinejskega prašička, oni hekajo nam možgane zelo precizno. Kad se pa enkrat začne polni psihoteror odvijati, v polni meri, takrat so pa brez milosti in takrat nimajo meja in takrat delajo do konca, ker vejo, da noben ne zastop, kaj se dogaja v čigavi glavi noter. In na to karto odigravajo in potem hekajo v nedogled. In to tako, da Eno vprašanje bi dal vmes, občut vsak ta hek, a veš. zdaj ti si, bom rekel, imel srečo v tej nesreči, da si vedel, da nisi nor, ampak da so se priklopili za to pametno tehnologijo. Večina ljudi, pa ki jih verjetno začnejo tako jim misli krast, pa brisati spomin, pa sploh ne ve in pa pristanejo pri psihiatrih, če da jim bojo oni pomagali. In to je v bistvu največje skrivno orožje obveščevalnih služb, da ljudje ne vejo, kva se jim dogaja. Ti saj veš, kva se dogaja, in ta intervju je pomemben, da bojo ostali ljudje vedeli, da niso nori, ampak da je odzadaj obveščevalna služba za to, za nanotehnologijo in da so jim v Ja. bistvu vdrli v možgane in se priklopili na živčni sistem. Vsi skupaj delajo v sklopu novega svetovnega reda.
sindikata, US military in angleških sil in tako naprej, pa cel svet deluje v sprem okrog 170-180 držav je v, tem, v teh projektih, ki se vršijo nad slovenskom strani vojske, policije, obveščevalnih služb, farmacije, nacionalnih preiskovalnih uradov, sodije, Department of Justice in tako naprej. FBI, DIA, vsi pač posedujejo te tehnologije, ki so protiteroristične enote specialne, dostop do človeških možganov in tako naprej. In te načine, metode in delo folku razne razne programe. Eni so za krvno skupino RH negativ, eni so razno razne programe samo. Targeted individual programs, kjer se pamet zatera in tehnične inženirije, hekerje, tisti, ki ne prestopijo na njihovo stran, kjer ne vzamejo pod sabo, ti se uničijo. Največkrat socialno družbeno uničijo ljudi, zato da so pol čim lažje tarče za kadarkoli oni rado zmanipulirati, bodi si v smrt, bodi si v totalno revščino, dokar sam pač potem zdaj, nečet, malo še, kakšne pol minute, po mojem, mislim, da mi bo baterije zmanjkal, kar je najbolj pomemben pri tej zadevi. V bistvu tudi z name delujejo, zdaj la vidim prek telefona, da mi se ne morem zbrati. Skratka, ta tehnologija je res tako močna, da dor nima izkušen s tem, si ne more niti domišljati. Mindfogging, seveda, zato ker delujejo na te frekvence. Zdaj, a ja, tole, eno, zdaj sem se spomnil, poglej. Pač ti si priklopil na računalnik in v bistvu ti lahko z računalnikom komuniciraš, to, kar veva midva že nekaj let, da bojo ljudje razumeli, da seveda si toliko inteligenten, da si začel postavljati vprašanje računalniku in avtomatsko ti je odgovarjal in si prišel do informacij, ki pač ne bi smel vedeti noben in zato pač te hoče ubiti, ne, in na razno razne načine te mučijo in ubijajo, če še malo o tem poveš. Ja, zato, ker oni, ki so mene prižgali, so prižgali tudi ta računalnih multiplexer na men, ki je spravil z njem. In potem sem jaz dojel, kako ta računalnih dela in na kakšno reakcijo mislijo, kako deluje. Ker sem dosko tehničen tip. Nisem nek hacker ali pa neki, ampak mi je bilo dosti jasno. In v glavnom, se pravi, računalnik je multiplexer, kako se mu reče, še enkrat si blhi? Multiplexer, jaz mislim, da je Echelon, zdaj pa ne vem točno. Dobro, ok, povej. Mislim, da je Echelon multiplexer, 60.000 besed je bil una ta stara verzija tega računalnika. Si je vzal 60.000 besed noter in je potem on teh 60.000 besed znal uporabljati v vsakem kontekstu in tako naprej. Multiplexer računalnik v glavnom. To sem pol najdu na internetu in tako naprej. Na tej strani surveillance issues, Paul Byatt, computers multiplexers. Uglavnom, oni so pregledali na meni računalnik in delali so direct conversations. I ja sam znao razlučati kaj je računalnik, kaj je direct conversations. To je verbal brainwashing, da te pele u iluzijo. Ona napa na računalniku še razno razne druge programe, s katerimi ti vrši moćnejši brainwashing, pa se z mikrovalovi strila notru u glavu i tako naprej. Da zadeva u kombinaciji teh ustah aktivnosti nad možgani pripelje do norotila kod človeka. Ne? I to su poskušali, ja sam norost pač že čutu mogoće da bi se lahko zgodila že na nekih točkah kad sam mi to počelo na začetku. Dokar se nisam navadio, dokar nisam gotovo za kaj gre, on sam se bolj stabilizirao kad sam vedu kaj u bistvu se mi dogaja. Človek dokar ne ve kaj se mu dogaja i mislim da je sam na svijetu u toj zadevi. Mislim da su ga vesolci napazali. Ugotoviš da u bistvu gre dejansko za vesolske tehnologije ki su bile razvitli va nasi u sklopu Area 51 i tko naprej. Kod je neurofone i tko naprej uglavnom. 8-15 leta je bio patentiran. Tam su ga
Nedžad bova počasi zaključila. Ne vem, ja, koliko časa mi bo. In pa so oni mene povezovali glavno z nekim točkam v računalniku znanja, ki je tudi, kjer je tudi črna skrinjica ali neki tazga, da bi me ogrozal z informacijami, da bi lahko dobilo prevečilo, da se me ubije na mesto, da bi oni odgovarjali za to. In zdaj sem strah, in sem predstavljal mi, da dal povedal, da sem videl, kot vidiš, ker to mogo pozdraviti. Evo, no, to je en od načinov cyberstalkinga, ko ti prekinejo povezavo. Tako da zdaj le bom zaključil snemanje, ker je pač so ga odrezali z telefona. Več pa boste zvedeli v drugih filmčkih.